Gledali smo jo v oddaji Superpar, danes pa v Quickiu, travel vplivnica in podjetnica. Katarina Benček in podjetnik in isto travel vplivnik Marko Pavlovi. Fanfare. Quickie, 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 quickie. Z Davidom. Marom. Katarina rojena v Beogradu, Marko na Ič. A me razume tako, govorim slovensko. Odpiri usta, bel. Dobrodošla in the country, hello. Hvala, hvala. Vidva ste bila drugače v daji Super par na Pop TV-ju. Kaj bi mislila, da vaju dela kot par posebnega? To, da v bistvu res nisva nekaj posebnega. Sva en tak poprečen par, ki se skrega, ki se veseli. Smo pa mi, Balkanci, malo bolj temperamentni, tako da po mojem najbolj, da greste sosede vprašati. Opa! Živeli, čeprav ne pijem pred kamero načeloma, bom tako skril. Jaz si želim, da boste po današnjem Quickiju še vedno skupaj. Nikoli nisem izbrisal oziroma izbrisala kakega četa, da ne bi drugi videl. Jaz mislim, da nisem. A si izbrisil kaj, da jaz ne vidim? Nisem. Sam tok, da drugače povem za javnost, da kontrola je. Vsak je tok, previdno, kaj pišete. Ja, pač ne smejo biti kakšne neslane šale, sem se naučil. Ja, to je pa res. A, si se naučil. Tukaj smo imeli zaplet, ja. Veš kaj, oni res ne vejo. Ja, ne, bodi. Ni vedel točno, veš, ne vejo. Se to, ja. In oni se pol ustrašijo in pol res brišajo v paniki, ja, se vem. Nikoli nisem Gigi Midži z več kot eno osebo hkrati. Ja, jaz res nisem, vem pa, da on je, tako da. Pa dobro, nisi človeku dala šanse, da sam odgovori. Mogoče noče, da to kolegi vidijo in tako da. Kolegi ali mami? Sem. Mami. Sem. Si. Ampak premalkrat. A nisi za? Ne. Nisi bolj tradicionalna. Ne, jaz sem za kakšne stvari, kakor zgledam, mogoče sem bolj tradicionalna. Lej, spet sem Balkanka. Mislim, ne rečem, da kar kol rabimo, ker je pestro, že tako, ampak... Ne, on res ni vedel, kaj prihaja. Prejle mi je na vratih rekel, pač za kva se gre, kle? Jaz res ne vem. Jaz sem mislil intervju, rekla mi je intervju. Ja, se je intervju, on sprašuj ti odgovarja. To je intervju, to je... Ja, veš kaj, v Sloveniji res noben ne gre tako dip, ne? Mi pa gremo. Nikoli nisem fejkala vrhunca, oziroma fejkal. Nisem. Nisem tudi jaz. Kako, Katarina? Ne, jaz. Lej, odgovorili smo, gremo ja, naprej. Ja, jaz, boljš. Okej. Nisem, občutljiv, to bom rekla. Okej. Si očitno zelo občutljiva. Mislim, pač... David, rekla smo, da gremo naprej. Ne vem. Grizli, dej ga, dej ga. Malo, sam sekundo. Nikoli še nisem zaprosil. Ne, nisem. Ampak je rabo pomisel. Rekel sem, v življenju bom šel samo enkrat na kolena, ker mora biti res 100%. A pa imaš v planu? Zakaj pa ne? Za kom, kaj ga imaš rad, zakaj ne bi se postaral v... V istem printu. Ja, že tle imamo problem. Ja. Ona ni čist, da bi imela sam Pavlovič. Kaj bi imela dva printa? Jo, vse je prav. Meni se zdi fair, da tudi ti vzameš. Mislim, da se je tudi imelo. Marko Pavlovič Benček. To sem mu tudi jaz rekla. Ja, pač, da je fair. Ajde. Alo. Zdaj nekaj bolj na izi, no, ka švitko. Ja, zdaj si malo preveč. Okej, nikoli nisem Gigi Midži z nekom na prvem dejtu. Jaz nisem. Ne, jaz mislim tako, da vse en ženska mora biti tako plena, veš, in si moraš tudi pustiti tako, da te nekdo lovi, a ne, da... Jaz te ne bom. Pa se ti trudi. Nikoli nisem še poslal njuca. Ne. A čist nago? Tudi dojke so. Zakaj si pa vložila? Pol sem. Je pa treba tukaj povedati, da zelo premišljeno to delite in dajte to res svojemu fantu, če že ne. Pa mi se mi zdi, da te najstniki to kar tako. Si jih zanese, veš kako so hormoni. Sej Marko ve, on bi zdaj leklele povabil še tri druge mesece. Ej, alo. Quickija dobita danes Katarina Benček in Marko Pavlovič. Postala sta vsaj tukaj, če že ne druge, super par. Yeah. Zdaj pa preber, kaj sem spodaj napisal. Mama, lol, ha, ha, se hecam. Mama, haha, lol, se hecam. Propala, po. Ne, mi da vidi super par. Sva ampak, ker ne spoznaš, kaj bi rekel, sva ali nisva? Zanimiv. Boš ti delo, karkoli bo. Zapecajte drug drugega. Zapecajte drug drugega. Ok, pomembno je, ker prestopaš ženski, da ji ne prihajaš iza leđa. Ampak prideš direktno, gledaš v oči in rečeš, dobro večer, kako ste kaj?
Horej sem odrevenil. Wow! A Marko, tako... Ja, to je bilo pa... To je bilo pa nevidženo. Ja, upam, da imaš nar. Katarina, zdaj gre tebo, ajde, dej ti. Dej. Evo, to je to. Oh. Ne rabam velika, veš? Jaz pa. Ej, vse ni gre boljš ka meni, lej. To ni težko. Quickie, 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 quickie. Z Davidom. Oh.